knezom pa prišlo, zaradimo nošte na šolu v Kuzmi, pa tu poleg mene sedi Mateja Huber, stara da malo raztolmočilo, ko se knez godi tu v učilnici, poleg štere mi bi zdaj sedive. Ja, knez imamo eno takšo srečanje, ker se dela v eno takšni kampanji, ker se zove Evropska unija v moji šoli. To smo delali že od novembra dale z več šolami, tudi z dvema dvojezičnima v Porabije, zdaj smo pa pač na Kuzmi. Tako gnes je zadnje srečanje od treh srečanj na toj šole in gnes je takša delavnica s pisateljico v Normo v Bale. Tako ona njim zdaj malo guči o tom, kako se zgodbe napišejo, kje se zgodbe najdejo, kako ona pravi. Tedu pa zdaj deca sami napisali eno takšo zgodbico o tom, kako so oni v tom sodelovanje videli, kako so doživeli, kako njim je bilo. No malo še povej, štere druge šole poleg obeh porabski, zdaj pa te, ki smo gnes, ja. Sodelujejo. Vse skupaj se pravi, je pet šol so sodelovali v tom, se pravi, ena je še osnovna šola Franceta Prešerna Črenšovci, druga šola, kar je pa aprila začela, pa je še osnovna šola Sveti Juri Rogoševci. Tako pet. Pet se pa pravi, dve sporabijo, pa plus zdaj še osnovna šola Kuzma, tako to te pet šol. V bistvu je to, ko je nekako povod, ko je prišlo zdaj do te kampanje EU v moji šoli, to, ko je pred leti bila na pravljena na spletna stran, prešteroj vošti muzej imel neke prste v mestne. Malo toliko še spomnive, kako je to bilo, ta ek dokumenta panonika. Ja, ja, to je bil projekt v tom Interregovom programe Slovenija-Mađarska. In mi smo tu imeli en projekt, ki so tudi bili partner iz Mađarske poleg in smo napravili eno takšo ja, spletno stran, ko je prvo vidiš zemljevid, Prekmurja, pa železne županije in gor na zemljevidi so takši krogeci, no in če idemo gor na te krogece, te lejko vidimo kakšen material z preteklost teh krajov, ne, recimo gornji senik ima dosta stvari gori dani, ne, od starih razglednic, starih dokumentov, slike, stvari, kar so ljudi in da sveta nucali, ne, tako to je vse gor, so slike gore, pa te še piše, kak je, pa skec to izvira, ne. Tako to je takša stvar, ko tudi školarom pride Facebook, ne, da kakše naloge delajo v svojom kraju, oni lejko idejo gor na to spletno stran, pa pogledajo, ko je z njihovega kraja, na primer, ne. Ja, in to je tudi, ko je poleg toga, ko je v slovensku, pa v grškem jeziku, tudi še v angliškem, tako sem še malo jezik tudi lepo učil. Tako, tako, ja. Je v slovenščini, mađarščini, angliščini, tako je resen. Po celom svetu lepo to zdaj te šteje, ne? Angliščina je pač svetovni jezik, kako pravimo, ne? Matej Huber, togi, ne, ko to sodelovanje s temi šolami v okviru toga projekta, ste si tako nekako vzbrodili, ste si ti vzbrodili, ko v bistvu na en, kako znam, na tri tale nekako, ko so prišli tudi v vaš muzej, pa ko se ti prvo z njimi srečala, no zdaj pa kako tudi v Kuzmi je pa to zdaj še ti treči, to ja, malo ja. Noške o ton več povej. Ja, to je takšno sodelovanje v tri tale. Se pravi, najprej vlej sem jaz prišla na šolo, ko sem sploj povedala, komu delali tu, pa za koj sem ga prišla na šoli, pa za koj mu sodelovali. Te pa so šolari prišli k nam v soboto v muzej. Ne? In mi smo za nalašč k tomi sodelovanji povabili takše šole, ko so ne sobote, ko so bolje od kraj, tako to je. Tudi avtobus so imeli plačani, pa materialna delavnici je to, te se Evropska komisija plačala. Tako to je takša fejs dobra prilika, ko nemajo nikših stroškov, ko pridejo recimo v soboto, pa v muzej, ko vaček mogoče sploj ne bi prišli. Ne? Tako te drugi talje, ko oni pridejo v soboto v muzej, ge si pogledamo razstavo, pa te še takša delavnica, tudi takša lepa. Ko ste te običajno delali na tej delavnici? Ja, mi, da oni pridejo k nam v muzej, mi se te pogučavljamo o gradovaj v Prekmurje, ne? In te delavnica je pa povezana, ko se oni napravijo svoj znak, kako so Indo graščaki imeli, te grb, ne? Si tudi deca napravijo svoj grb, pa dobijo pa takše platnine,
turbe, pa te gor narišajo s takšnimi flomastrami za tekstil, za blago, ko to se te ne zaperedoj. Pa so fajn napravile. Tako je to fajn bilo, ne? Ja. No, zdaj te treči tog je norma baleze sodelujile, pa da onoš, kaj te tu kaj malo cuj povedala, ja. Ali te je pa te mišljenje to, kar resam, te oni to malo vse skupaj, te vti se zbereju, pa te kaj še napišajo, ne? Ja, zdaj oni do napravile takšo, kako sem pravila, takšo zgodbico, pa te vse te liste na konci zvežemo v knjigo, kada je imel ta zgodba začetek, pa konec, pa mi to te tudi preslikamo, pa pošljemo v Brusel na Evropsko komisijo, kada te to vidijo tam, pa gledajo, tako Brusel nas gleda, ne? Ja, pa cilje pa resam to, ko sem malo pa spomnijo, ko ta spletna stran je, kaj dobro, ko se je tu bistvenico, ne? Ko so resam te stvari, ko so z nami povezano z našo zgodovino, se pravi, tu je porabsko, ko znamo, kako si pravila to. Ko se je godi v železni županiji, ne? Pa tu, ko se godi pri nas v Pomurju, oziroma tu so povezane te kraje, ko se podatke najdejo. Točno tak, Silva, točno tak, se pravi, mi ščemo, ko se ta spletna stran vnica, ko čim več ljudi zna za njo, pa ko je resan vnici, pa ko je nekšen hasek od toga, ko je ne to tak samo za volo projekta, resan ščemo, ko je to nekšen hasek z toga, ko ljudje znajo za to. Pa tisti, ko se to poslušajo, te če to vtipkajo, ne, e-dokumenta ponovnika, te to vnajdejo brž, pa se tudi sami lahko pogledajo. Tak je, ja, to je čisto enostavno vnajte, samo vtipkate notri v Google ali ko pač nicate, pa da vam včasih vrglo, pa lejko že te klikate. Ja, zemlja vidge, pa te po tisto niščeš, pa tako, tako te najdeš. Klikati treba znati, to pa gnezden že skiskoro. Ja, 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 resan, ja. Škafurc smo na šoli v Kuzme, gdje je zdaj malo prvo Mateja Huber predstavila v bistvu tej projekt. E, v moji šoli, pa kako smo čuli, tudi vaša šola so da vljubile. Vi ste Leranca, učiteljica Petra Turza Dajč. To je 4 razred, ko so da vljubile zdaj pri vas v tom projekte. 6. razred. Pravite, ko ste razredničarka njihova. Tako, ga so njihova razredničarka, učiteljica slovenščine tudi, knjižničarka. Bili ste z njimi tudi, da so muzeji bili. Ja, tako je. Vanj je tudi kaj novo bilo, ali ste vi zato toliko že muzej poznali? Muzej sem poznala, ampak sem, že dugo sem ne bila v njeme, tako mi je bilo super. Seveda je bilo tudi za me nekaj novega, dosti novega, celo zato, ker je bilo vodeno, prek delavnic smo se pa tudi same učiteljce, tudi kolegica, ker je bila zmev, z dosta novimi stvarmi tudi srečala. Tako v bistvu ne samo mlajši, ne samo deca, tudi vi ste se kaj novega zdaj navčili ali pa kaj obudili, kakšne spomino, kakšne stvar. Ja, seveda. Ne smo znali prileš, to je bil naprimer ton lastnik grada, to smo se navčili, videli smo kakšno lepo peč so imeli, teh poslikave, strašno lepe, dosta novega, no? Zdaj te e-dokumenta ponovnika, ne, ta spletna stran, ko ima dosta skriva v sebi zanimivih reči in tako zdaj v bistvu na te način so zdaj te vaša deca, pa vsi vi, pa lahko vsi mi povejmo, leži pridemo do kakšnih podatkov, če to, to goriščemo to spletno stran, ne? Ja, seveda. Mateja z muzeja, njen je že prvo vero, ker so imeli tudi v šole, vse lepo predstavila, učenci so probali se povezati s to stranjo, pogledali so se tudi nove, bistvu ne nove, ampak ko se je dogajalo tudi v njivom kraju, v Kuzmi. Ne? To jih je sigurno, to te najbolje zanima, tisto, ko se doba godilo ali to v bližini. Ne? Točno tako, ja. Tako so gnes zdaj, naprimer, ko so z pisateljcov, so že znali, kaj je bil, kaj je zgodba tu nastala, o vodnjaki, slepoj deklice, brotih, ker je vas ta eden drugoga bujla, in tako naprej. Tako so gnes že dosta znali zaradi toga prvega dneva, ker so sodelovali. Ne? Tako zdaj je to, kad zdaj malo to te vkup napisali, to zgodbo, prepovest, to te tudi za vi, ko gledam za učiteljca slovenščine, tudi malo tudi pomagate ali kako to gi? Ne, gnes sem ga samo poslušalka, nika ne mu pomagala, je pa fajn, kad tudi mi dobimo nove ideje.
Tako tudi za vaše delo privoščim, če ne si kaj novega zdaj, ko zbrodite na te načine? Seveda. V prihodnjem, tudi z drugimi učencami, lahko delali na podoben način, kaj zato, ker je to deci zanimivo. Še bolje pa to, ker so zdaj malo vstopajo drugi lidje, nove obraze in to je deci stalno neka novega zanimivega. No, zdaj pa smo enega mladoga, šesti razred tudi, ne. Kako je tebi prvo pove ime pa kako se pišeš? Ime mi je Liam, pišem se pa Šalamon. Liam, kako je zdaj tebi to fajn gejko, to zgodbo slišati, oziroma vkip nekaj pišeti, ali zelo povej ti, ko zdaj to morate delati? Pa fajn je, kaj je nikal noček, nikal več, kako pa na splošno, kaj imamo sam puk. Pa ko ste zdaj te knez začuli od gospe Norme, bale pisateljce, ko vam je ona pripovedala? Pripovedovala nam je, kako se pišejo zgodbe, domišljijo na splošno. Probali smo tudi k mi, zdaj pišemo zgodbe, rišemo. Prvo je tako bilo, ne, kaj Mateja Huber prišlo k vam, pa vam je malo povedalo v eni spletnoj strani, ne, ko to neko najdete, nekše podatke. Ja, na tej spletni strani so gor stvari, zgodovinske, pa tudi piše kaj o tej stvarih. Vas je ko najbolje zanimalo, ko se tudi godi v Kuzmi pa v Kavli, tudi v tom tudi kaj gej. So kakše zgodbe, si najšel ti kaj? Bila je ena zgodba o vodnjake pri cerkve, ko je ena deklica bila slepa in je si umila oči z vodo iz vodnjaka in je lahko videla normalno. Se pravi, v studenca voda tudi Kuzminska tako dobro, ko je ona spreglednula. Ja. Ko pa v muzeji da ste bili, ko se ti je pa tam videlo? Najbolje so se mi videle slonove noge, ker so uhranjene z starih časov. Ko ste pa vi tam mogli delati, ne, ko ste tudi risali ali ko? Imeli smo izive, imeli smo skupine, vsaka skupina je dobila svoj izziv. Naša skupina je imela izziv, ko smo mogli prodati mizo, pa fajn je bilo. Tako ti bi še šel, ko je v muzej? Da. Dobro, zdaj te pa te moramo pistiti, kaj še pomagal. Ko? Na, razstalani ste na skupino ali kako zdaj gej? Razstalani smo na pet skupin, po tri. Zdaj imate cajt, ko to vkup pišete pa to. Ja. Dobro, te pa fajno projte. Hvala. Norma Bale, čuli smo, kakša je vaša naloga tu, ne, v tom projekte, pa zdaj, če maloške prvo spomneve, pa prideve se na to šolo v Kuzme, v bistvu ste vi bili tu v porabi na obej šoli, ne? Ja, joj, in to je bilo tako zelo lepo, to sta dve krasni šoli in jaz sem zelo uživala in upam, da so tudi porabski otroci odnesli kaj od tega, ker so naredili, moram reči, dve zelo lepi knjigici. No, ve pa vi ovak tudi krati dejte v porabje, znamo, ko pred dvema letoma tudi vaša knjiga bila porabski dar, mogoče kako še reče, tole, ko ti povejme. Jaz hodim v porabje od svojega 19. leta, ne sicer zelo pogosto, ampak vsake toliko ali slovenskimi pisatelji, ki pridejo na naše oko besede. No, na zadnje sem gostovala tako seveda, da sem predstavljala svojo knjigo Kratki zgodb, Ptice dronov, ki jo je v porabščino predstavil Dušan Mukić in mi je bilo tako zopet toplo pri srcu, ko sem bila v porabju, da. Ja, zato, ko znamo, ko vaša zgodba, ko učitelj Celeranca je tudi zanimivost toga zamejskega stališča, ko vi v bistvu včite, ne, v avstrijski rodgone, ne, na gimnaziji. Ja, tako je, delam v bistvu Slovenci, ti zdaj naši Slovenci, ki so pri nas na gimnaziji, sicer niso del slovenske manjšine, ker so Slovenci iz našega Pomurja, pa tudi iz Maribora, ampak v tej zbirki kratkih zgodb sem se dotaknila tudi nekih prigod in zgodb iz porabja. Ko sem bila zelo mlada učiteljica in sem bila več v porabju, se mi je tudi v porabju marsikaj zgodilo. In to so tisti stari, so prešteli že zvedli, štari pa naj pa še kaj furt cajt imajo, ko prešteju, ne? Ja, absolutno, če pa ne bodo prebrali, pa nikoli ne bodo vedeli. No, zdaj, če dejve nazaj k tome projekti, pa tome, ko se zdaj gnez tu v Kuzmi godi, ko ste zdaj vi mlajši in deci prepovedali tu, kako morajo napisati to zgodbo, to vse, ko so zvedli, v bistvu, tako muzeji, pa kako to, da so spletno stran prešteli to e-dokumenta ponovnika, pa so kakše podatke no išli? Ja, jaz sem tukaj zato, ker se zdaj tole, kar so se naučili in kar so spoznali in kar so videli, pretočijo v zgodbo. In mi se pogovarjamo o tem, kako pravzaprav narediti zgodbo, kako pretočiti neko idejo v sliko, v besedilo in na koncu nastane ena taka lušna knjižica, ki ostane šoli in v kateri so avtorji, torej vsi
učenke in učenci, ki so v tem projektu sodelovali. Mateja iz muzeja pripravi zelo lepo gradivo, veliko fotografij in potem oni režejo, pišejo, rišejo in odgovarjajo na vnaprej pripravljena vprašanja. Gre seveda za to, kako aktivirati našo domišljijo, kako nekaj, kar je zelo običajno, postaviti v takšno obliko, da je zanimiva tudi za druge bralce. No, pa tudi, kako smo čuli od učiteljce, njihove odlerance, ona je pravila, tudi ona zdaj nekšo novo idejo dobila, tako osek za sege izaj. Ja, veste, to je zelo zanimivo. Jaz tudi, ko pridem na vsako šolo, si najprej pogledam malo hodnike in zdaj tukaj na Kuzmi sem ponovila vse o prehranski piramidi, ki je postavljena sredi hodnika. V vsaki šoli se tudi jaz nekaj naučim, tudi otroci me zmerom nekaj naučijo, tudi učitelji. Zdi se mi krasno, če lahko svoje ideje prenašamo, se pogovarjamo, vidimo in potem vsak odnese nekaj novega in potem to uporabi nekje drugje. In to je ta pretok znanja in to kroženje naših idej in znanja, ki izjemno lepo funkcionira. Če se še nekog spomnive na to spletno stran e-dokumenta Panonika, je tudi vam kaj prav prišlo že mogoče? Ah, seveda, jaz sem zdaj se naučila, moram reči, ali pa ponovila silno veliko zanimivih zgodb iz teh torej krajev, ki jih obiskujemo. Danes recimo o vodnjaku pri cerkvi v Kuzmi, pa zakaj je voda v tem vodnjaku presahnila, v Porabju je bilo nekaj drugega in tako dalje, seveda tudi v Črenšovcih. In ja, tudi jaz zbiram zgodbe, seveda.